Izšla je nova številka revije National Geographic Slovenija, ki prinaša nove, zanimive zgodbe in vrhunske fotografije. V tej številki države tekmujejo za nadzor nad arktičnimi viri. Permafrost se tali hitreje, kot smo pričakovali. Vsakodnevne dejavnosti raziskovalcev na Grenlandiji. Srečanje iz oči v oči s polarnimi volkovi. Vse to in še veliko več preberite na straneh revije National Geographic Slovenija.